Točno 7-kilometrska steza v Ardenskem hriboju na vzhodu Belgije bo čez 3 leta praznovala svojo 100. obletnico. Prvotna steza v Spaju je merila 15 km in sto je kar na lokalnih cestah zasnovala domačina Detjer in Van Ophem. Tik pred drugo svetovno vojno leta 1939 so stezo prerodili v hitrejšo formo z znamenitim orožjem. V Lecombu, kjer steza danes zavije nazaj v dolino, se je vse do leta 1978 zavijalo na okoliške ceste, ki so šle okrog Malmedija in potem po dolgi ravnini mimo znamenite hiše, ki tam stoji še danes skozi Masta King, ena najhitrejših šikan v zgodovini dirkanja. Zdajšnja polkrajša steza je svojo službo nastopila leta 1981 in so jo še kar nekajkrat predelali. Dolga leta je bila znana po šikani pred ciljno ravnino, ki se je imenovala avtobusna postaja, danes je v tej konfiguraciji ni več. Dirkališče v Spaju je eno od najhitrejših v karavani Formule 1. Pred sodobno formulo pa je bilo tu tudi eno najbolj nevarnih. Tu je v 60-ih letih umrlo kar 10 dirkačev, leta 1960 v razmaku 15 minut kar 2. Dirkači so leta 1969 dirko zaradi varnosti bojkotirali, leto pozneje pa so to dirko izpeljali zadnjič na tej konfiguraciji proge. In čeprav so se potem lotili prenove, se Formula 1 na to stezo ni vrnila vse do leta 1983. Oruž je bil leta 1985 usoden tudi za nemškega dirkača Stefana Belofa s Porschejem. Spaje v svoji zgodovini zahteval življenja kar 47 dirkačev, tako na 4 kot 2 kolesih in 4 funkcionarjev v progi. Spaje ima tudi najvišjo višinsko razliko med vsemi dirkališči v Formuli 1. Od potočka Oruž na zgor preko Radiona do vrha ravnine Kemel se steza povzpne kar za 89 metrov, potem pa se od tam do Staveloja spusti za 102 metra. Po spustu dolino, kjer bo od letos 11. ovinek, nekdaj neformalno imenovan Speaker's Corner, nosi ime po belgijskem dirkaču Jackieu Xu, se steza pri Staveloju spet rahlo povzpne na staro cesto med Francorchamps in Spajem. Ta pa se preko zelo hitre, leve zavite skoraj ravnine počasi povzpne nazaj do ciljne črte.